Moja zgodba. Dober večer in lepo pozdravljeni v oddaji Moja zgodba. Nocoj bomo nadaljevali s predvajanjem prispevkov, ki so bili predstavljeni na znanstvenem posvetu z naslovom Ob stoletnici Gentilejeve šolske reforme posledice za primorski prostor, ki sta ga skupaj pripravila Študijski center za narodno spravo in pa Društvo slovenskih izobražencev iz Trsta. Posvet je bil septembra leta 2023 v Trstu v tamkajšnji Peterlinovi dvorani. Sprejem zakona o šolski reformi, ki ga je oktobra 1923 sprejela italijanska vlada fašističnega diktatorja Benita Mussolinija, je prinesla daljnoročne in usodne posledice. Kakih 400 osnovnih šol s slovenskim ali hrvaškim učnim jezikom so oblasti postopno spremenile v italijanske raznarodovalne šole in enaka usoda je prizadela tudi redke srednje šole. Okoli 1000 učiteljev je bilo premeščenih v notranjost Italije ali pa so emigrirali v tedanjo Jugoslavijo. Slovenščina je kot učni predmet obstala v Goriškem semenišču. V materinščini so otroke poučevali le še zavedni starši in pa slovenski duhovniki po župniščih in zakristijah. Nocoj boste lahko poslušali dve predavanji iz omenjenega posveta in sicer nas bosta nagovorila Igor Grdina in pa Milena Črne. Najprej bomo prisluhnili razmišljanju dvakratnega doktorja Igorja Grdine. Njegov referat nosi naslov Gentilejeva šolska reforma, filozofska, italijanska ali fašistična. Vabljeni k poslušanju. Dragi prijatelji, najprej hvala za povabilo. Seveda je takšen kompleksen referat lahko samo improviziran in nekakšna skica. Eti Giovanni Gentile je vendarle filozof z orjaškim opusom, ne vem, če ga je kdo prebral, res v celoti. Ne? In ko sem spraševal, recimo, kdo pozna ta Tržaška, njegova predavanja iz leta 19, ne, je celo Renato odpovedal, ki vse ve v teh rečeh. Ne. Mislim, ne zato, da bi kogarkoli kritiziral, ampak tako velik opus je in seveda je lahko tudi do neke mere kontradiktoren, ker je pač seveda filozof, res, da bil sistemski filozof, sistematski filozof, hegelijanske usmeritve, vendar pa aktualist. Ne? Torej, tako kot je že bilo povedano, lahko je kdaj tako, lahko je pa kdaj tudi malce drugače. Zdaj, čisto generacijsko sodi nekako v tisto generacijo kot Ivan Cankar. Ne? Eno leto prej je pravzaprav rojen, na Siciliji 30. maja 1875, potem je bil seveda padel v atentatu, vendar, kot so rekli tisti, ki so atentat izvedli, ne atentat na človeka, ampak na njegove ideje. Ne, torej 15. aprila 1944 v Firencah. Njegovo osebnostno oblikovanje je seveda poreklo kar pomembno in seveda njegova pot, potem zlasti to obdobje vpisi, ne, Schola Normale Superiore, ki je pač italijanski odvod francoske École Normale Supérieure, ne, torej šole za upravljavce države. Ne? Torej, to je napoleonska institucija in seveda institucija, ki naj pregnete državljane v dobre državljane cesarstva. In seveda, če pogledate podatke v tej šoli, vidite, da je do 1936 avtonomna,